Z mojimi znamkami odkrivamo najbolj slikovite in slovite kraje regije. mHolidays vas z mojimi znamkami popelje na potovanja od Jadrana do Balkana. Ob nakupu vsaj enega izdelka mojih znamk iz regije dobite na računu kupon s kodo. Sodelujte v SMS nagradni igri in osvojite eno od 10 nagrad v vrednosti kar 1000 €. Moj najboljši Mercator. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, vodaj sreda v sredo. Sem lahko za uvod malenkost provokativen, namreč postavljam vam nagradno vprašanje, spoštovane in spoštovani, če mi lahko naštejete vsaj 5 poslancev državnega zbora, ki prihajajo iz tako imenovane zmagovite koalicije Peterčka plus Levica. Na odgovor bom čakal verjetno precej dolgo. Namreč, zakaj? Preprosto zato, ker če že mi povprečni državljani nimamo v memoriji zapisanih imen, priimkov, kaj šele obrazov teh poslancev, me čudi, kako lahko nekatere javnomnenjske agencije, ki merijo ali pa umerjajo javno mnenje, dajo takim, ki so sploh no name, neverjetno podporo. Ne? In kako bi nekaj povedal. Tudi mojega sogovornika bom vprašal, ali mi lahko našteje vsaj 5 imen priimkov novo dobnih poslancev v državnem zboru. Moj sogovornik pa je poslanec državnega zbora iz vrst Slovenske demokratske stranke, Franc Breznik. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Povejte mi 5 imen. Vašega gledalca. Veste, da sem trenutno v zadregi, lahko pač naštejem enega, ki je bil do sedaj član odbora, v katerem predsedujem, to je odbor za kmetijstvo, to je gospod dr. Darij Krajčič. Nažalost pa ostalih poslancev po prvici povedano ne znam našteti. Niti jih ne srečujem dosti, ampak niti ne poznam njihovih dialogov, govor, kakoli idej poslanskih vprašanj, tako da bi bil malo v zadregi, moram priznati. Torej se ponavlja zgodba iz prejšnjega mandata, ko je imela stranka modernega centra Mira Cerar, ja, toliko in toliko poslancev, ki so bili vsi bolj ali manj gluhonemi, oziroma nemi, razni če so imeli na listkih napisane kake napotke, kaj morajo povedati?
Ja, malo je, veste, zdaj za tiste državljane, ki morda se ozrejo v svetu, ki okrog nas, ali je to po državah, ki imajo daljšo nekako tradicijo, demokratično tradicijo od naših držav, kot veste, tam velja neko pravilo, da pač naj bi politiko in politike usmerjale stranke vseh demokratičnih in tudi stranke prevzemajo odgovornost. Torej, gradijo na strankah z dolgoletno tradicijo stranke, ki imajo svoje tudi politične akademije, ki vzgajajo svoj kader in stranke, kjer kader raste in se izobražuje, dobiva tudi njihovi poslanci te kompetence in nenazadnje potem na nekih volitvah, na teh listah, na kako pristanejo, lahko rečemo, ljudje, ki so preizkušeni, ki so šli skozi več sit, ki so marsikateri že predtem specialiste na nekaterih področjih, govorimo političnih področjih, in potem prihajajo. To jemljem kot neko resno politiko, ki ima odgovore, ki ima program, kjer zadeve rastejo, se izpopolnjujejo. Če pregledam to pri nas, bi temu rekli naši stari očeti nekako, nažalost, nekateri poslanci izgledajo kot, smo nekoč rekli, kanon futer, torej nekaj, kar je pač postaviš, nekaj, kar je za ta glasovalni stroj v parlamentu, stisnejo, prečitajo nekaj stavkov naprej napisanih s pomočjo njihovih strokovnih sodelavcev in tema bi lahko rekel, da po moje po vsej verjetnosti tudi za tiste, ki bolj resno spremljajo politiko doma iz fotelja in gledajo te dvoboje ali pa lahko bi tema rekel nagovore, govore, dialoge v parlamentu na sejah odborov, komisij ali pa tudi na plenarnih sejah, da gre za duhomorno zadevo. Jaz si ne predstavljam politika, ki ne pove nekaj svojimi besedami, politiki po moje v nekaj stavkih ugotoviš ali ima neko podlago, znanje, predznanje, nekaj, ker nekdo, ki nekaj čita, pretava, vas ne gleda niti v oči, a kakokoli se ti zdi, da je to taka posiljena politika. In tudi teh poslancev vse vedno se ljudje ne zapomnijo. Razen po kakšni aferi. Ne? Ali pa po kakem izstopu. Ali so oblačilno, neprimerno oblečenje za državni zbor, ne? Kar tudi imamo nekaj primerov, kjer nekdo dobesedno se norčuje iz hrama demokracije. Institucije, ki bi pač naj bila pomembna v neki državi, ali pa z nekimi, lahko rečemo, izredno izkrivljenimi dejanji, melje ali pa tudi jemne slabo luč na vse nas, ki smo tam prisotni. Če vlada v zdaj že več kot 100 dnevih ne naredi praktično nič, ne loti se nobenih pomembnih za to državo reform, ker se jih pač boji, ampak zaradi tega, ker nič ne dela in v narekovaju pri ljudeh rase samo ta priljubljenost. Ja, gledajte, v Slovenski demokratski stranki, ki jo predstavljam, moram priznati, da smo na te javnomnenjske ankete nekako vedno jih ne jemljamo prav resno. Lahko rekel, da imamo eno veliko mero potrpežljivosti. Mi se zavedamo, da resna stranka, resna politika raste iz zemlje, raste iz nekega fundamenta, se gradi, se izpopolnjuje. In te javnomnenjske raziskave po eni strani vemo, da se nekako prikrijuje pred vsakimi volitvami. Trenutno pač ugotavljajo, če tudi gledam, te to sporedno kampanjo, ki že teče, da ne grejo vsi na evropske volitve, gleda, ima zgleda ta leva sredina veliko idejo tudi, da bi posegla po dobro rezultato na naslednjih evropskih volitvah. Kljub temu, da tisti, ki so bili iz tega vrha v Evropski uniji, niso naredili ničesar za dobro biti Slovenija, celo nasprotno. Če gledamo njihove politike, povejte mi, kaj smo mi naredili na področju prometa, kljub temu, da smo imeli evropsko komisarko. Če pogledamo, kaj so naredili Hrvati, recimo na tem evropskem področju, ne, ja. Pelješički most, da je financiran skoraj 80%, kljub temu, da so oni v drugi, imajo drugi status kot mi, kot neka resna članica že Evropske unije, kljub temu. Ne. Ne, če pogledamo naše projekte, dobesedno Violeta Bulc negativna ocena, če me ne vprašate. Sodi pa med tri najbolj popularne obraze v Sloveniji. Gospa Fajonova, proti evropska, proti slovenska politika. Karkoli se je dotaknila, se je spremenilo prah. Razen, da se je javljala po bombnem napadu v Bruslu, da je z njo vse vredo, ne? Torej, češ,
ne bom naredila nič za varnost Evrope, ko se bo pa nekaj zgodilo, pa prva, ki bo zbežala in se bo zatekla nekam. Ne? In obstreljuje Orbana. In obstreljuje nekoga, ki je bil eno veliko obdobje zelo priljubljen v Evropski uniji, ki gradi neko Evropsko unijo na tisti klasičnih evropskih vrednotah, ki so pomembne, ki so pomembne za obstoj. Ne? Evropske unije z neko multikulturnostjo, z neko zgodbo nekega razdiralca, Sorosovega denarja in s to levim nekim liberalizmom, ki je zelo kratko viden, najbolj podoben bi rekel izpred 2000 let, 200 let pred padcem Zahodno-rimskega cesarstva. Vsi smo dekadentni, pomembne so teme nas, homoseksualcev in lezbik, nič doben več ne da nič na varnost, tako je bilo tudi v rimski državi, na koncu in gledajte, ko so ta plemena vdarila po Rimo, dobesedno je bila v takrat v Evropi 600 let tema. Dobesedno vsaka resno zgodovino, če pogledamo od leta 450, odkar je Zahodno rimsko cesarstvo prepadlo, pa do nekje 11. stoletja, nimamo v evropski civilizaciji nobenih pravih prelomnic. Povejte mi, naštejte mi, kot ste prej rekli, vam lahko kot intelektualcu vprašanje nazaj, naštejte mi nekaj pridobite med letom 500, 600, 700, 800. Zelo malo bi lahko rekli, mogoče kakšno mesto, da se je približno nastajalo. Nekje v 11. 12. stoletju je potem prije do nekega preloma ustanovita prvih univerz in tako naprej, ampak lahko bi rekel, da se zelo približujemo tej točki, to je na eni strani visoko razvita Evropa z visokim high-techom z zadnjem obdobju celo nakazuje zelo neodvisna tudi od fosilnih goriv, kar je velika priložnost. To, kar sem večkrat govoril tudi, ko smo se srečevala tudi o tej četrti industrijski revoluciji, ki je bila lahko za Slovenijo velika priložnost za njen preboj, za njeno višjo dodano vrednost v izdelkih in storitvah. Torej, na tem področju ničesar. Ne? Torej, v slovenskem parlamentu neprepoznavni poslanci, kanon futri, kot bi mi rekli po Štajersko, ne? Potem zadaj bi lahko rekel neka nova zgodba te reciklirane koalicije z nekaj novimi obrazi, visoke javnomnenjske ankete, po drugi strani tudi v Evropskem parlamentu ta isto leva koalicija ni naredila ničesar, zelo protislovensko politiko je peljala in rezultat je torej za, jaz bi temu rekel, ankete za botalce, ne? Jaz bi jih takoj poimenoval, torej visoka ravn. Česa? Čemu? To, da v dobri gospodarski rasti gradiš nekaj z sposojem in tujim denarjem, ob tem, da ti fiskalni svet sporoča, da imamo izredno fiskalno nevzdržnost spet, ob dejstvu, da se Italija že ohladila, da je stopila v recesijo, da je Nemčija pred pragom recesije, da je tudi v Franciji strašna politična kriza, kot naši tudi izredno pomembni trgovski partnerici in da se okrog nas torej, dogajajo po ene strani tudi visoke tehnološke spremembe, torej Slovenija pa že več kot desetletje lahko bi rekla brez kakršnekoli resne reforme. Tega ne more zdržati doben narod, dobena nacija, in dobena družba, ki misli preživeti. Slovenija je na katastrofalno slabi poti in Potemkinova vas, ki jo peljejo ti lahko bi rekel, vodilni mediji v Sloveniji, kjer zakrivajo zgodbe, je zelo podobna, jaz bi rekel, Jugoslaviji po smrti Tita leta 1982, kjer se je vsaki dnevnik začel z 5 minut Jaserom Arafatom, pa s Palestino, pa potem so šli v UNICEF, v Afriko, pa zakaj ne damo več za UNICEF, da toliko lačnih otrok dnevno mre. Torej, mi smo pa v Sloveniji, srednje Evrope imeli par, ne par, imeli smo celo redukcije elektrike, imeli smo popolni zlom na celem trgu, kasneje še po letu 1680 prihaja že inflacija v 3 mestnih številkah, ne? Leta 88 čez 1000%, torej in sedaj je podobno. Ukvarjamo se s tujimi problemi, svojih ne vidimo, vlada lahko dela karkoli hoče, ima torej neki pozitivne ratinge, ampak vse to, ta status quo, ki se dela zdaj že pod Cerarom in pod Šarcom, bodo ljudje grozovito obžalovali in bojim se, da bomo še kako se spominjali na te čase z velikim grenkim priokusom. Če so svetovni mediji ne, veliko govorili o Sloveniji takrat, ko je
Donald Trump zasedel mesto predsednika USA in je seveda njegova soproga Melania Slovenka. Imam občutek, da zdaj po tej aferi sandvič, ne, znova cel svet ve oziroma je zvedel za to Slovenijo, pa BBC, Fox News, ne vem, do Tajvana, Tajlanda, posod so poročali o tem fenomenu afere sandvič. Ja, to je, Slovenci smo torej najbolj znani po nekem poslancu, ki je za nenavadno dejanje, ne sam, kot veste, sem ravno vodil takrat ta odbor, ko je kolega Krajčič pač nekako sred debate dobesedno omenil, da je vkradal, jaz sem mu kot štajerec pač povedal, da bom šel sam plačati ta sandvič, ne, potem je odšel z te seje, je ga šel poravnati, dal sem potem tudi besedo, da je lahko povedal, da ga je plačal, ampak oprostite, to je nenavadno, to ni resna politika. Žalosti me, da ta prenos gledalo približno 100 tisoč Slovencev in Slovenk, državljanov, davkoplačevalcev. Na drugi strani se tudi na tej seji imel nekatere goste z gospodarstva, glejte, meče slabo luč na vse nas. Treba se zavedati. Dr. Darij Krajčič je bil en izmed pomembnejših poslancev, celo predsednik odbora za evropske zadeve. Iz stranke Marjana Šarca. Stranke Marjana Šarca in eden po vsej vednosti tudi kandidatov za evropske volitve. Torej, en najboljših poslancev bi lahko rekli. Ne? Preko ste vprašali, kdo so ostali, me sprašujem, kdo so potem ostali, če je že ta takšen. Ne? Pa nočem slabo, gledajte, pač človek po vsej verjetnosti, za tako dejanje imaš imeti po vsej verjetnosti, ima neko težko osebno stisko. Tu lahko vidim samo edini izgovor, ki ga ima. Ne more pa nekdo reči pol na koncu drugi dan. Jaz sem bil zelo fair, nisem do zdaj komentiral reči, da je šlo za družbeni eksperiment. Jaz mislim, da se državljani mora zapomniti, da je družbeni eksperiment sama stranka LMŠ, sama stranka SMC ali pa Lenke Bratoše. To so družbeni eksperimenti, to niso resne stranke, to so medijski projekti ali pa družbeni eksperimenti. Na kratki rok, ne? Kratke roke, ki bojo Sloveniji, lahko rečemo, pustili katastrofalno sliko tako v demografiji, kot v javnih financah. A je s tem padcem tega poslanca pravzaprav Šarec pridobil na rejtingu? Ja, gledajte, z enoumijem, medijskim enoumijem, torej želijo povedati, da ima Marjan Šarec takšen vpliv, ne, torej neki kult osebnosti gradijo na Marjano Šarco. Ne. Čež, da ima taki vpliv, da ta zaradi Semiča odstopa, da takšen red velja in takšna analogija, to nima dobene veze. Ne. Karkoli, če pogledate, tam, kjer se milijoni otekajo, ne, tam ni reda. Ne? Torej, povejte mi, kaj se je zgodilo v zdravstvenem sistemu zadnjih nekaj mesecev pod njegovo vlado. Ali so zarezali v kartelne dogovore, v nabave, zdravil, medicinski pripomočko, ali so naredili red v slabi banki, kjer čujemo, da je korupcija nenormalna, kjer se pod mizo trguje, dajte mi 100 tisoč, pa dobite nekaj za 30% vrednosti. Banke, bančni kriminal, popolnoma niče ni bilo procesirano. Kriminalisti, kot vidite, se pijani vozijo z avtomobili, ničesar se ne dogaja. Šolski sistem, torej spet se vračamo, ne samo financiranje, ampak bomo mi prilagodili šolski sistem trendom, tehnologijam, ki prihajajo, ali bo več naravoslovja, ali bomo naredili končno dualni šolski sistem, ki ga ima Avstrija ali pa Bavarska, s čem bomo zadostili potrebam gospodarstva, izvoznim podjetjem, visokotehnološkim podjetjem. Ne? Torej, dobenega odgovora na te teme. To so teme prihodnosti, to so teme sedanjosti in na tem lahko gradi nekdo svojo resno politiko. Karkoli se sedaj dogaja, je samo Potemkinova vas, kot pravimo. In ko se bo te kulise Potemkinova vsi padla, zadaj prihaja, lahko rečemo, grozna podoba te Slovenije, ki ni evropska, ki ni ambiciozna, ki ne želi nekaj več, ampak, glejte, z nekimi drobtinicami, z bogate mize tranzicijske levice, se zgleda tudi nekaj ljudi zadovolji. Nadaljevala bo po oglasih. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne.
Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Tu, kjer smo končala nadaljujeva, namreč preprosto me zanima, čeprav sem je že malo v letih, ne, Slovenija ni na pravi poti, oziroma ta oblast, ki zdaj to državo vodi, enostavno ne ve, kam to državo usmeriti v prihodnje. Ker konec koncev sodimo med najstarejše narode v tej ljubi Evropi, se pravi, demografski problem je ključen, ki bi ga morali najprej reševati, drugi problem je seveda to, da nam mlada, zdrava delovna sila in izobražena delovna sila beži na tuje. Z uvozom po Tanji Fajon, doktorjev znanosti, fizike in ostalih iz arabskih držav, prav gotovo ne bomo pridobili. Ne, gledajte, vse mislim, da je praksa znana, izkušnje, ki jih imajo Nemci z zaposlovanjem ekonomskih migrantov, ki so na silo vdrli na tla Evropske unije, ne, beguncov, mi nimamo v Evropi, ni vojne na robu Evrope, se treba zavedati, da so težko jih je preizobraziti, spraviti v nekatera podjetja, tudi v njihovo kulturo in vse ostalo. Ne nazadnje, nekdo, ki že piše v drugo stran kot mi, ne, ki je pa ponoma z drugega okolja, je katastrofa. Glejte, migracije, ja, migracije imajo tudi pozitivno, kot nekoč rečejo levičarje, ampak migracije v okviru iste civilizacije. Migracije v okviru drugačnih civilizacij pa so vedno prinesle vojne, mir, sovraštva. Nažalost, tukaj je to zgodovina pokazala. Ne? In odgovor je v Sloveniji, ta eksodos, ki ste ga omenili, je sigurno ena ključnih tudi tem. Ne? Torej, najbolj ambiciozne, mlade, predvsem ravno z teh področji naroslovja, medicine, nanotehnologije, mikrobiologije, gledam, kakšni diplomanti odhajajo, ne, predvsem pa tem tudi inženjeri vseh vrst, ne, tudi tehniki, mojstri, te seveda naše okolje izredno potrebuje, tudi Avstrija, Nemčija, Italija, in bojim se, da bomo za tem tempom, ne, in tako kot ste rekli, tudi za nizko rodnostjo, končali, lahko rečemo, v veliki škripci. Torej, končali v nebedi, čez nekaj let, ko bo prišlo do nove gospodarske krize, na katero ne bomo pripravljeni, in tudi za pomanjkanjem tistih ljudi, ki bi lahko Slovenijo premakli na bej. Torej, ključno je danes dejstvo, da kdor bo vodil visoke tehnologije prihodnosti, tisti, kdor bo na teh platformah tudi nekako partner v tej moderni industriji, razvoju, tisti bo tudi vodil svet. Danes svet ni več toliko odvisno od nekih naravnih virov, klasično recimo fosilnih goriv, kot veste danes v ne nazadnje tudi v geopolitiki je danes prihodnost v plemenitih kovinah, tiste, ki se stavljajo liti polimerski akumulator recimo pri električnih vozilih, tu gre za mangan, gre za liti, gre za še ostale sestavine in
te zadeve bojo recimo ključne, glede na podlagi surovin. Naftni derivati stalno manj, kot lahko opazujemo. Ne? Tako da se na podlagi tega se je tudi neka geopolitika delala ob tej trgovinski vojni, ki velja med, tudi že med Ameriko, Kitajsko, ne nazadnje tudi odnosov Amerika, Evropa. Tako da v tej sferi pač Slovenija ne najde svojega mesta, lahko rečemo, da se oddaljuje iz vrednostnega središča Evrope in v Sloveniji lahko ugotovimo, mislim, to tudi iz oblaka vidno, da ta globoka država, te tranzicijske levice, zaradi svojih privilegijov z tem močjo, ki še ima v medijih, v državnih podjetjih, s katerih se krade denar ven, se financira v bistvu te kampanje in nekako vzdržuje to stanje. In zaradi tega vidimo potem neko politiko na drugi strani, ki ni politika srca, politika idej, politika dobrih programov, ampak je samo politika izključevanja, politika državne nečesa, nekih statusov, ki so jih zatekli že ob začetku te osamosvojitve. Ne? In seveda monopolo na zadnje. Pred enim letu, ko smo se pogovarjali pred državno-zborskimi volitvami, ste mi prav to dejali. Slovenija si mora jasno natočiti čiste, da ne bom rekel gljivina, ampak vode, kar se tiče revolucije 4.0, pa nam je ušla. Že Evropa najbolj razviti, že razvijajo novo revolucijo 5.0, mi pa še vedno capljamo na mesto. Ja, gledajte, mi smo imeli za te volitve, tudi zadnje, lahko rečemo postavljen zelo ambiciozen program, ravno zato, da vključimo mlade, da jih privabimo na volitve, da mladi začutijo, da so del, lahko del neke uspešne slovenske zgodbe in sam sem večkrat svoji govori omenil nove velike cilje slovenstva. Večina političnih analitikov v Sloveniji meni, da smo tam zato, ker nimamo novih ciljev, da potrebujemo po vstopu v NATO, Evropsko unijo, po osamosvojitvi, si Slovenija ni poiskala novega velikega cilja. Sam ali pa stranke v programu smo ga nekako nakazali. Po tistem kongresu v Mariboru stranke je bila ena izmed poti tudi ta visokotehnološki preboj preko četrte industrijske revolucije, preko postavitve platform in politik, tako v infrastrukturi, vzgoj, izobraževanju, kot tudi v politiki dela, ne, tudi trga dela. Ne. Mi bi celo delo odvojili iz sociale, ki se mi zdi, da je delo tudi gospodarska kategorija. Ne. In nekako s tem smo želeli vzbuditi če pogledamo rezultat na volitvah, nam je to delno uspelo, ljudje so v to verjeli, da se Slovenska demokratska stranka v svojem bistvu nikoli ni ukvarjala za zgodovino, gojila pa je na zgodovini neke resne programe prihodnosti. Torej, in če kdaj smo se ukvarjali na zadnjih volitvah, predvsem z veliko prihodnostjo, z veliko ambicije se postaviti v ta svet, kjer bi morda lahko v bioniki, v nanotehnologijah, v mehatroniki, ne, v teh platformah, ki skupaj tvorijo tudi moderno logistiko, ki jo nujno potrebuje četrta industrijska revolucija, bi lahko popolnoma še šli novo zgodbo. Po eni strani so to res tudi zeleni preboje, te tehnologije so v bistvu tudi sonaravne, ne obremenjuje toliko okolja, po drugi strani pa poleg te politike lahko nastaja drugačna okoljska in nenazadnje tudi moderna kmetijska politika za kompletno generacijsko prenovo slovenskega kmetijstva in tukaj smo videli zaustaviti eksodus mladih, spostaviti jih tudi tiste na borzi, jih prekvalificirati kot pozna to Avstrija, Nemčija, Amerika, da ljudje, ki so dve leti že na borzi, se prekvalificirajo v neke poklice, ki jih trenutno potrebujejo, ki jih trendi potrebujejo. In zaradi tega bi lahko izkoristili prednosti male države. In mala država ima edino veliko prednost, da se vsi njihovi sistemi in podsistemi zelo hitro prilagajajo spremembam na svetu. In tukaj vidimo Slovenijo v njene napredku. In ljudje so nam to verjeli, kot veste, sem jaz bil po vse verjetnosti ena najbolj glasnih, tako rekel, ljudi, ki je nekako oznanjala ravno ta preboj preko tega, tudi sodeloval sem z različnimi mednarodnih forumi na tem področju z dobrimi povezavami in tukaj smo želeli pri ljudeh zbujati neko novo upanje za Slovenijo. In jaz še ga vedno si ne upam, še vedno si ga ne vzamemo. Jaz mislim, da smo Slovenska demokratska stranka kot največja stranka z močnimi povezavami v Evropi in v svetu, resen, lahko edini resen tekmec in resna, speljamo neko resno politiko
politiko, da se Slovenija vrne na te tračnice ali pa na to drugo smer in da preko tega poskušamo postaviti ne nazadnje to platformo, ki je nujno potrebna. Kot predsednik odbora za kmetijstvo državnega zbora ste prav gotovo zdaj že dobro preverili, kakšna je zapuščina nekdanjega kmetijskega ministra in sedanjega predsednika državnega zbora Dejana Židana. Ja, glejte, zapuščina je zelo sledeča. Statistiko, če pogledamo letno lahko rečemo, poročilo Kmetijskega inštituta kot naše najbolj strokovne organizacije v Sloveniji, na tem letnem poročilu lahko zasledimo, da dnevno propade približno več kot 3 kmetije na dan, da je poprečna starost slovenskega kmeta približno več kot 57 let, da je poprečna starost slovenskega vinogradnika preko 60 let, da je velikost kmetije približno 6,8 hektara ne, in da je v Sloveniji pod gospodom Židanom so nastale tako zvane novi kolake, novi tranzicijski pospetneži v kmetijstvo, tako kot je Forum 21 neko združenje, tisti, ki so pokradli nekdanje družbena podjetja preko lastninjenja, se zdaj preko sklada kmetijskih zemljišč gospoda Židana se postavlja neka platforma nekih novih, jaz bi rekel temu tudi tajkunov, kmetijskih tajkunov, ki postavlja del te njegove politike. Ob tem, da številne kmetije propadajo, da imamo izredno malo prevzemnikov tudi kmetij, zato ker so te kmetije majhne, ker ni pravih politik, kjer bi jim dali dodatni suport, torej ne pomaga mlademu kmeta dobi 45 tisoč evrov subvencije za prevzem, treba pa se zavedati izrazito hudih socialnih stisk starejših ljudi, ki to predajajo. Povejte mi, če veste, da vas čaka 250 evrov penzija, ali boste vi kar tako z lahkoto predali neko kmetijo mlademu prevzemniku. Ob tem, da država za vas socialno ne bo poskrbela in da ste na tej kmetiji morda oddelali 60 let, pa 50 let. Ne? Torej, kaj narediti starejšimi kmetovalci, kako jim pomagati? Ne? Treba se zavedati, da njihovo poslanstvo je bilo skrbeti tudi za krajino, kljub temu, da ni bila takšna velika predelava, da se nam zarašča krajina ne? In še naprej. Torej, zapuščina gospoda Židana je ena velika žalost, ne? Ne? In tudi tako kot v je po moje kmetijstvo ena najslabših zgodb v tej tranziciji, poleg določenih velikih podjetij, ki so propadla. Pred dnevi sem videl, da zakonski park ustarela kmeta išče to nekoga, ki bi prišel k njima pod streho, da bi pomagala pri delu na kmetijih, da bi ima po smrti seveda prepustil kompletno kmetijo, to je ena stvar, pa ne najdete nikoga, druga stvar pa je, izredno agresivno Avstrijci nakupujejo kmetijska zemljišča in gozdove po Sloveniji, zlasti v obmejnem pasu. Poglejte, mi smo imeli, jaz sem imel zdaj 6 rednih sej, nekaj tudi izrednih. Informacije, ki jih imamo v tem trenutku za Apaško, predvsem za Apaško polje, Apaško dolino, tam ravno je primer izredno kvalitetne ravninske zemlje, ne? Veliki nakupi Avstrijcev. Torej, pogledajte, vlade pa vse, lahko rečemo, po domače, jim je čisto vseeno, kaj se dogaja. Glejte, samo novela zakona kmetijskih zemljiščih bi lahko to rešila z dvema stavkoma. Ne? Torej, vrstni red nakupa, da ima recimo sklad, bi mogel v tem trenutku imeti zagotovljene predkupne pravice in s tem bi lahko zaščitili. Isto se dogaja na področju Svečine, v tem delu te avstrijske vinske ceste, kjer Avstrijci na veliko kupujejo torej vinograde, zato ker so sami na drugi strani dobili velike subvencije, na drugi strani imajo dosti podpor, poleg so različnih in seveda tudi razvite blagovne znamke, ker mi pač v tem trenutku nismo. Tako kot v vino, tako kot v govedoreji, svinjereji, ki je katastrofa, ravno po mandatu gospoda Židana, ne, popolnoma izredno slaba samooskrba, ne. Isto perutnine, ne nazadnje tudi v medu slovenskem, izredno slaba samooskrba v vrtninarstvo, v sadjarstvo, kjer zaostajamo, ne. Tako da na vseh področjih lahko rekel, imamo velik manko. In tukaj, glejte, si Slovenija, mislim, da bi potrebovala eno ambiciozno tudi kmetijsko politiko. Problem pa je, da ravno po tem
odhodu Velike Britanije bo tudi v evropskem proračunu manko približno 20 milijard evrov in teh 20 milijard evrov je prvič na udaru tudi kmetijstvo, predvsem razvoj podeželja. Ne? Tudi tu bo prvi res glede tudi evropske politike, tako da tudi tista prvi steber kmetijstva bo nekako tudi odrezan z nekaj subvencijami manj morda, ne? Predvsem pa tudi sredstva za razvoj podeželja, ne ravno kohezijska sredstva, tista, ki smo jih najbolj potrebovali, bodo odrezali. Tako da potrebni so odločni politiki v Evropi, potrebni so smeli in ambiciozni politiki v Sloveniji. V tem trenutku nimamo ne enega in ne drugega. A bodo evropske volitve prinesle spremembo? Trenutno statistike, ki sem jih pogledal ravno danes jutre, kažejo, da zaenkrat jaz upam, da take spremembe ne bo, da bo Evropska ljudska stranka še vedno velika zmagovalca te volitve. Jaz upam, da se bo tudi del držav, ki so v Evropski ljudski stranki, pa del poslancev omaklno, da prihajajo novi. Jaz mislim, da so slovenski pod vodstvom dr. Zvera naredili dobro nalogo, da so bili odlični, glasni, ambiciozni, da so se vsi trije dobro uveljavili. Seveda pa imamo tudi v Evropski ljudski stranki, moramo pomesti pred svojim pragom. Ne? Zdaj, Juncker nam po vsej verjetnosti ni delal velike usluge. Kot veste, sem en izmed ljudi, ki je bil velik, kritik gospoda Junckerja, pa tudi mislim, da tudi predsednik gospod Janša in še ostali, ne, lahko bi rekel, da se je ljudska stranka zmotla, ker ta človek nima niti, ne vidim, dobeni stični točk, kaj se tiče vrednostnega središča za Evropsko ljudsko stranko. Nekdo je hodil tudi poleg vsega napačno butih čevlja, če bi rekel, da to najmanjši njegov zdrs, ne, je tudi to, da je hodil na neke otvoritve Marksovih plošč, spomenikov in njega. Človek je popolno zašel in mislim, da bolj paše na neko evropsko radikalno levico, kot pa v evropsko ljudsko stranko. Tako da, po eni strani si želim, da Evropska ljudska stranka vseeno stane, to je še vedno velik faktor stabilnosti, v sebi ima delno te krščanske ali pa protestantske vrednote, ki Evropo krasijo, torej potrebujemo skupno središče, ki drži skupaj Evropo še v osnovi kot Evropo kot projekt miru, Evropo kot projekt predvsem tudi gospodarskih povezav, in upam, da bo Evropa šla v tej smeri kot neka transnacionalna skupnost svojo pot naprej. Seveda pa Evropi ne bo nič dobro prinesla ne ekstremno desna politika kot ne ekstremno leva politika. Ne. Socialisti ne, tukaj ne bodo naredili nič dobrega, tudi skupaj z liberalci, kakokoli, razen da bo naselili še nekaj milijonov migrantov, ne, razen da se bodo odpirali teme, ki ne grejo nič v pomlajene Evrope kot takšne, in tukaj vidim samo za pragmatične ljudi, ki prišle na volitve, eno resno podporo Evropske ljudske stranke z nekimi rahlimi spremembami, no, seveda. Franc Breznik in evropske volitve 26. maja 2019. Ambicije so za Evropski parlament? Poglejte, jaz gradim neko svojo politično kariero, jaz bi rekel, postopamo. Na teh evropskih volitvah, za te evropske volitve sem intervenitiran v nekaterih odborih, forumih. Ambicije so, če bo me stranka potrebovala, potem se bom nekako prijazno odzval, ob tem, da jaz mislim, da smo imeli tam dobro ekipo, ne, da ta ekipa mislim, da mora dobiti podporo na, tudi na teh volitvah. Seveda pa morda z nekim pomočjo tudi tisti, ki imamo nekaj tudi evropskih, jaz bi rekel temo, izkušenj, ne nazadnje sem deloval na tem nemško govorečem področju kar nekaj let, morda bi lahko kaj bi pomogel na nekaterih specializiranih področjih evropskih politik, predvsem na področjih visokih tehnologij, ravno v tem programih Obzorje 2020 in vse ostalo, kar sledi tudi na področju kmetijske politike. Tako da bomo videli, zadeve so odprte, edimentirane končano, sledil bo demokratičen proces v okviru izvršilnega odbora, potem sveta stranke in lista bo nekako znana. Tako da, v bistvu še vse odprto, in
prihodnost bo pokazala svoja. Franc Breznik, hvala za pogovor in vse dobro. Tudi vam in želim vse dobro tudi vašim gledalkam in gledalcem. Najlepša hvala za pogovor tudi vam. Vidimo se čez teden in srečno. Z mojimi znamkami odkrivamo najbolj slikovite in slovite kraje regije. M Holidays vas z mojimi znamkami popelje na potovanja od Jadrana do Balkana. Ob nakupu vsaj enega izdelka mojih znamk iz regije dobite na računu kupon s kodo. Sodelujte v SMS nagradni igri in osvojite eno od 10 nagrad v vrednosti kar 1000 evrov. Moj najboljši Mercator. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.